Pesnik koji je napisao ove očajničke stihove o samoubistvu imao je 19 godina kada je otvorio plin. Tako je to njegova prva i zadnja zbirka pesama. Rad se je loteval problematičnih družbenih tem. Že zelo zgodaj je posegel v perečo, ki še danes velja za tabu, samomor. Jaz sem v neki strokovni reviji, ker nihče ni govoril o samomorih, tudi je bilo skorda prepovedano, besede samomor ni bilo. Moj prijatelj je naredil samomor, ampak v časopisu je pisal umrl je. Ni naredil, ampak je umrl. No in ko sem pa nekje v strokovni reviji prebral, da je Slovenija tista dežela na svetu, ki ima največji procent samomora mladih. To sem se pa spravil po koncu, začel sem zbirati materiale, 1 leto sem zbiral materiale o tem, in tudi zaslišal vse največje mislice Slovenije tistega časa, zakaj smo mi ta prvi, in so neke čudne odgovore dajali, tako da je bilo kar smešno. No in potem sem šel na policijo in prosil za sodelovanje in policija je bila neverjetno, bi rekel, prijazna in sodelujoča, in tako da sem kar dobro imel uspešne okoliščine, da sem naredil film. Njegovi filmi so, čeprav so bili posneti pred več desetletji, brezčasni, tako da ga še vedno vsako leto povabijo na kakšen festival. Za svoje delo je prejel že ogromno priznanj in nagrad, brezplačno pa je dovolil objavo filmov na YouTubu, kjer so na ogled vsem. Pesnik koji je napisao ove očajničke stihove o samoubistvu imao je 19 godina kada je otvorio plin. Tako je to njegova prva i zadnja zbirka pesama. Kriminalistička komisija u Sloveniji morala je u zadnje 3 godine utvrditi 1269 smrtnih slučajeva prouzrokovanih vlastitom rukom. Svakog dana i ovog časa jedan Slovenac digne ruku na sebe. Nedeljom i praznikom 2. To je u Sloveniji jedan od najžalosnijih svjetskih rekorda. Kod svake od tih smrti, kod svakog pokopa, sve je bolnije pitanje zašto? Šta je dovelo našega oca, sina, brata, prijatelja u očaj? I tada se počnemo pitati da li je to bilo potrebno, da li smo mogli pomoći. 173 slučaja mladih odgovorit će nam na to pitanje. Tu bila bolana ne na glavi in da je niso zdravniki. To je mama sama rekla, da se je pač tak doma neke ozdravi z domačimi. Mati njena je šla za mužem, njegovu hčerko je pa šla gor, njo je pa tu pustila, ker je oče mi je ni maral.
tu zadi me boli, pa križ me boli, pa jaz imam pljučnico, pa to je vedno govorila. Ne vida to ni tako, da bi vaj kaj v bolnico pelal, ker moramo prvotno zdravnika poklicati, da ugotovi, če sta bolane. Tako je pri košari stala. Je rekla, jaz bom ti umrla, ti boš pa sama ostala. Vida je bila bolesna, duševno. I lekar joj je bio potreban. Tako je uzela svoju devojčicu da ne bi ostala sama, bez mamice, i našli su ih tek posle 2 meseca. Bio je dobar mladić, bio je pametan mladić, bio je vredan mladić. Ali šta? Škiljio je, zamuckivao i nisu ga uzeli za sveštenika. U redu, oženio se, ali jezici su mu okaljali ženu. Ata je ne rekao, jaz pa razumem, zakaj začne nekateri priti, ki jih kaj teži. Na zadnji dan je pa prišel domov ob 3, potem sem šla za njim in se ni dal, nič se ni dal premagati, da bi ga zdaj spravila, ne, ravno teže. In potem pa je samo šel. Našli su ga 20 km niže. Niti pomislila, niti na to, da bi mu bila nezvesta. Nikoli ne. Ona je mene povedala tak, noseča sem, ne. Je rekla, da je pač njemu to povedala, on je rekel, ja kaj, ni drugega izhoda, si ne veš nič pomagati, drugače kak poročiti bi se mogla. Jaz pa sem rekla, veš kaj. Kaj zdaj on s tem misli, da bi ti v kraj spravila, sem rekla, s tem se ni zaigrati, ne. Se rekla, veš, to dobiš lahko velike posledice, to je eno. Sem rekla, drugič, če boš ti enkrat otroka imela, ti boš marsikaj vse ležek prenesla. Sem rekla, ti si ne moreš predstavljati, tak glih na joč mi je šlo. Ko sem jaz tebe zanosila, ko sem občutila, da si ti živa pri mene. Jaz sem te. Tak vse sem ležek prenesla in ko si še bila tak mala, jaz sem take bridke ure imela in vse upanje sem dala na te. Jaz sem našla notre v kišti 2 komadiča mala, ki je gor pisalo, naredila bom vse po tvoji volji. Ljubljeni, previše sam trpela. Nigde drugde ne bi našla mira. Bar da onoga abortusa nije bilo. Uvijek sam te volela. Pokušala sam te zaboraviti, ali uzalud. Naši susreti su mi uvijek bili dragi i ujedno sve više bolni. Oprosti mi što sam to uradila. Zaista ne nalazim više drugog izlaza. Željela bih biti sahranjena bez ljudi, u tišini, prepodne i moja draga mama, jedina koja će biti teško. Pogledaj me kad ikad. Samo jedan rukovet ruža mi donesi, kad te ne bude nitko video. Tvoja Zinka. Jože Zupančić celoga je života bio po domovima. Otac ga nije priznavao, a majku su odveli u bolnicu za duševne bolesti. Stalno joj je posećivao da bi ga prepoznala, da bi mu rekla, sine moj. Nije ga prepoznala. Kuharica u domu bila je prijazna i to je bilo dovoljno da joj je rekao mama. Če je opravil neko delo, pa je pač on meni rekel, mama, zdaj sem jaz zajcem dal, ali zdaj sem jaz psa na hrano in tak. Večkrat mi je omenil, da to tudi njegova mama in zaradi tega sva se pripirala in če je to daleč prišlo tudi s tepla, ker tega nisem dovolila. Pošto nije ispunjavao svoje obaveze, zabranili su mu da tamo odlazi. Sedeo je sate i sate na stablu i gledao iz daleka. Kad su mu i to zabranili, otrovao se. Mislim da je veoma ludo što mjesto odgojitelja ima tako zao i podao čovek. Šta je bilo sa tim devojkama?
Minka je rekla, oca bi ubila. Milojka, kući ne idem nikada više. Naći će praznu bocu likera. Pile smo zbog toga jer otrov uz alkohol ima jače dejstvo. Znači, bit će prije završeno. Kolikor jaz Dragico poznam, je bila zelo v redu punca. Nikoli ni imela dobenega fanta, se to tudi kolegica ve, da je vedno bila sama. In bolj tudi vase zaprta, mogoče tudi zato, ker ni imela matere. Nikoli ni se zmenila nič za drugega, recimo na cesti ali kaj, vedno je šla sama svojo pot naravnost. Uveče se vraćala iz službe, a kod kuće čekalo ju je 6 braće i otac sa svečanom večerom za njen 18. rođendan. Ali zaskočili su je i odvukli u šumu. Bukom mopeda jedan je zaglušio njezine krikove. Nije podnela to poniženje. 18. rođendan bio je njezin posljednji dan. Jaz ne bi mu nikoli nič rekla, je šla bi tako lepo krug njega, da mu se ne bi nikdar tako, da bi jaz videla, da bi njega kdaj to žalilo. Tako da skregaš otroka včasih. Jaz sem, kaj sem mislila, povedala, htela sem samo njemu za dobro. Ona je rekla, kaj me vedno govoriš, ti, ki si toliko že krivice naredila samim sinu, pa da si mogel samo narediti. Sem rekla, ne govori tega, to ni res. Da mi je pa ona rekla, vse so pisali po celim svetu, kakva si bila. Še tako krivico zraven doživela, da se njemu nikoli potolažila, da bom prej umrla. Za njeno slabo oceno, ta zadnjo nisem vedela. V soboto ni šla v šolo, je štrikala, mislim, da se je hotela s tistem zamotiti. Bila je precej verjetno obupana. Štrikanje imam pa še tukaj. Še prej se je vsa preoblekla. Predno je to naredila, je še pikca nesla na balkon, da še on ne bi umrl. Tukaj je sedela, potem je pa vstala, verjeten je mislila zapreti plin in je padla, da je bila stegnjena prke štedilniku. Počeli su kao svi mladi ljudi. Ruže, stisak ruke, mnogo sreće u životu. Mnogo sreće. Mirko je stanoval v Ljubljanci, v baraki. Stanovalo jih je 6. Jaz sem stanovala v samskem domu, kakor še zmeraj stanujem. Na obisk nisem imel. Iskala sva stanovanje, a ga nisem dobila. Prosila sem ga, naj bi poiskal stanovanje. Bil je vsak dan bolj tih. Ni mi povedal in veliko se je jokal. Bilo bi lepo, da bi bili vse trije živeli skupaj. Izgledali su srećni. Zbog toga niko ne zna zašto je jednog dana Lizika otišla u šumu i prebacila konopac preko ove grane. Za Lojzeta bi jaz rekel, da je bil takole, koliko sem ga jaz poznal, dober in prišel večkrat lele na grob in je rekel, če bi se dalo malo zriftati tisti grob, ki mu je žena pokopana. Pol je pa rekel, ne bom ga rifta nič za 2-3 dni bom ja šel not. I za 2-3 dni sam začel kopati jamu tudi za njega. Šta je tim ljudima? Ili su sebični, ili su okolnosti zaista tako teške da sebi moraju oduzeti život,
I kod toga zaborave i na takvo biće i ostave ga samoga. Draga moja Marice, moj život je bio kratak. Ja bih tako rado gledao u svet, ali ne mogu. Srce je prepuno ljubavi, prepuno kao da će večno trajati. A tu ljubav ne mogu nikome dati. To boli. Moje srce je tebe izabralo. Jer nije izabralo pravilno, neka plati. Ljubite i u tim posljednjim trenucima zauvek tvoj France. Jaz ne, da sem se skregala. Pol se je ne vem, menda ustrašila, da ne bom več res z njim se pobotala beseda. Da bom ga pustila, ne? Metak je prošao tik pored srca i France je ostao živ. 174. spomenik nad mladim čovekom nije trebalo podignuti. Umjesto toga on svojim slučajem govori svima ovakvima u svetu i onima u Sloveniji, a pretpostavlja se da će ih i opet u iduće 3 godine biti 1300. Pokušajte prebroditi taj kritični trenutak. Govorite o svojim teškoćama, tužite, recite, plačite. Verujte nam, mi ćemo vam pomoći.